Zdravo, ja sam Zana, stara sam 7 let, to sta moja dva morska prašička. Živio, ja sam Jakob, star sam 7 let in včasih, kadar mi je dolgčas, tudi gre za beatboxam. Hej, dedi Konrad! Hej, babi Sonja! Ker sta 100 km strava, bomo danes polepšala dan. Izdelajte srce, da rada vaju in mama. Adio, ostanita doma! To tukaj se steguje je Maksi. Zdravo, Maks! To tu je pa Mini. Za beatboxanje pa res ne potrebuješ televizije. Samo sebe in svoja uta. Veliko krat jih lahko spustimo na travo, ko je tako vroč dan. Kmalu bo Mimi rodila, ne vemo še sicer kdaj. Zdaj pa se počasi poslavljamo. Adio! Adio!